Dobro večer, cenjene gledalke, spoštovani gledalci. Moje ime je Aljuš Pertinač. Bo, kar bo, če pa ne bo, pa pač ne bo. National Geographic je Slovenijo lani razglasil za najbolj trajnostno usmerjeno državo na svetu. Lepo. Ampak niti to nam ne pomaga, ko naš Marjan vlada. Tako smo denimo v Brusel poslali najslabši osnutek energetsko-podnebnega načrta v celi Evropski uniji. Ja, to so ti stari vzorci, kaj ne, Marjan? Vi pa gledate oddajo Faktor na TV3, resnica boli, komentari še bolj in smrt sovražnemu govoru, svoboda narodu. Danes bomo za vas komentirali, migranti naš vsakdan. Kakšno je vsakdanje življenje z ilegalnimi migranti, daleč stran od vladajoče politike in TV kamer. Dostkrat slišimo, da mi, ki opozarjamo na ta problem, da smo fašisti, rasisti, razpihujemo sovraštvo in podobne stvari. Poglejte, verjemite mi, da veliko stisko ljudi v tretjem svetu ni mogoče rešiti z migracijami. Verjemite mi. Kakšen je vsak dan življenja z migranti, bomo vprašali našega posebnega gosta, župana Ilirske Bistrice, gospoda Emila Rojca in našo stalno komentatorico Lucijo Šikovec-Ušaj. Dobrodošla. Večer. Dobar večer. Midva z Emilom se že dolgo časa poznava, zato se bova v daji tikala, ampak vseeno, Emil, predlagam, da damo prednost dami Luciji. Lucija, hotel sem te vprašati, predno gremo na današnjo glavno temo. Jutri je obravnava na ustavnem sodišču Vili Kovačič versus Zoran Janković. Namreč, utegne se zgoditi to, kar je v bistvu vama z Vilijom uspelo pri referendumu o drugem tiru, ne? Namreč ponovitev lokalnih volitev v Ljubljani zaradi nezakonite kampanje župana Jankovića, predvsem v občinskih glasilih. Kakšen je tvoj občutek? Ima Vili kaj šans jutri, da dobi na ustavno sodišče? Torej, jaz ne poznam tožbe, ampak kot sva se pogovarjala, gre v isti smeri. In mislim, da bi moralo torej ustavno sodišče glede na sodno prakso, ki je torej že uveljavljena, sprejeti tudi enako odločitev, torej da bi ponavljali lokalne volitve. Prav, bomo videli, kaj se bo dejansko zgodilo, pa mogoče kdaj kasneje tudi to pokomentiramo v naši vdaji. Emil, ti si pa, čeprav vem, že tretji mandat župan Ilirske Bistrice, ne? Tako je, ja, tretji mandat. Ja, to verjetno samo po sebi pomeni, da so občani s tabo zadovoljni. V uvodu vdaje smo zavrteli tvoj posnetek, ko si govoril v državnem zboru o problematiki, o kateri bomo tudi danes govorili. No? In se mi zdi ta stavek, ki smo ga zavrteli, se mi zdi zelo pomemben. A si tok prijazen pa nam, pa našim gledalcem razložiš v bistvu, če nadaljuješ tam, kjer je bila tukaj pika. Ne? Skratka, na kakšen način pa ti misliš, da bi se dalo bolje reševati probleme tretjega sveta? Ta, kot pa jih recimo ta hip? No, po mojem mnenju je približno 3 do 4 milijarde ljudi, ki živi izredno slabo, živijo v pogojih, ki niso primerni za ljudi, mogoče ne vse 4 milijarde, ampak vsaj polovica od njih. Če hočemo rešiti njihov problem, ga ne moremo rešiti tako, da jih preprosto pripeljamo k nam, ampak moramo prenehati s prodajo orožja, znetenja sovraštva v njihovi deželi in s tem, da jih naučimo, kako bodo razvijali gospodarstvo in si sami zaslužili tisto, kar si zasluži Evropa in živi na solidni ravni. Se pravi, če te prav razumem, na mesto, da jim dajemo ribe, bi bilo boljše, če bi jih naučili loviti ribe, ne? Vsekakor. Jaz se strinjam s tem, da ljudem pomagamo, s tem nimam nobenih težav. Nimam nobenih težav niti z ljudmi, ki po narodnosti niso Slovenci, niti me ne moti vera, ali jaz načeloma sam po sebi nisem veren, ampak me ne motijo niti katoliki, niti muslimani. Zavedati se pa moramo ene same stvari. Ja. Če hočemo ljudem pomagati, zato potrebujemo denar. In mi lahko v naši domovini pomagamo tistim ljudem, za katere imamo službe in za katere imamo stanovanja. Mi v Ilirski Bistrici imamo izkušnje z družinami, imeli smo 2 družini iz Sirije, ki so prišle k nam še predno je Slovenija vedla za migrantsko problematiko. To je že kar nekaj let nazaj, ne? Tako, te 2 družini sta prišli 2012, eno leto jih je preživljala država, potem pa občina. In za njih smo poskrbeli tako za stanovanje, občina je plačala vrtec, socialno zavarovanje in za
tričlansko družino, oziroma tukaj so bili zraven tudi stari starši, uh-huh. je občina potrebovala na mesečni ravni približno 1000 evrov. A so ti ljudje še pri vas zdaj? Ali? Ne, bili so 4 leta, potem uh-huh. so pa odšli nazaj zdaj točnega kraja, kam so šli. Se pravi, so se v bistvu vrnili v svojo domovino, niso tako več v Sloveniji. Tako je. Aha. Okay. To je pa nek v bistvu pozitiven primer, ne, Lucija, na kak način bi se dal pomagati ljudem, ki so zaradi nekih res objektivnih okoliščin, vojne in tako naprej, pa zapustili svojo domovino, pa potem, ko so se stvari izboljšale, so se vrnili nazaj. Ne? Poglej, najbrž si več ne moramo slepiti, da ne gre za problem vojnih beguncev, ampak da gre za čisto drugo agendo tukaj. Moram reči, da sem si prebrala, da so prostozidari leta 2015 ostro zahtevali od Evrope, da sprejme vse migrante in da odpre meje. Torej, koliko je znano državljanom Evrope, da so vse prostozidarske lože od Portugalske naprej torej na vzgor, rečva, ne, zahtevale od Evropske unije sprejem in odprtje meje za migracije in za naselitev Evrope kot celine in Evropske unije kot posameznih držav z migranti in torej dejansko za neko spremembo rase. Torej, ta pritisk je bil izjemno močan. Kdo so prosto zidarje, vedno so bili nekje v ozadju. Redko kdaj se o njih govori. V Sloveniji se je spostavil mogoče Marko Bitenc kot vodja prostozidarske lože. Skratka, imajo izjemno moč in vpliv v Evropski uniji in sploh več države nismo suverene, niti državljani, o ničemer več ne odločamo, ampak o nas odločajo neke tajne, poltajne lože, združbe in ne gre za reševanje stisk teh ljudi, ampak gre za osvajanje teritorija in za v bistvu postavljanje v stisko domače prebivalstvo. Gospoda župana Ilirske Bistrice zelo cenim zaradi tistih besed, ki jih je izrekel v parlamentu. Tudi sama sem bila deležna tovrstnih zmerljivk, pa sem iz druge politične strani. Torej, ni važno, ali si lev ali si desen. Problem je, če želiš ohraniti svoj narod in svojo državo, svojo domovino za svoje ljudi. Torej, politična orientacija ni tukaj bistvena. Bistveno je ali Slovenija, ali domoljubje, ali Evropa, ali pa bomo podlegli torej, vplivom voditeljev iz ozadja, ki preko teh uradnih predstavnikov politike dejansko izvajajo genocid nad Evropejci, genocid nad narodi, želijo, da narodi Evrope izginejo in se umaknejo drugim. Torej, temu se je odločno uprla Ilirska Bistrica in župan in resnično cenim to, ne glede na, kot sem rekla, misliva enako, pa pripadava različnim političnim opcijam, kar kaže na to, da je to povsem zgrešena delitev levo, desno, ampak da je bolj bistvena delitev, da ali si pro-slovenski, pro-evropski ali pa si dejansko samomorilski, kar se tiče lastne nacije. Sej, verjetno nezakonite migracije niso neka strankarska, ne, ali pa občinska tema. Ja, kaj ti meniš? No, če lahko jaz, torej vsi protesti, na katerih sem se jaz udeležil, nobeden od teh protestov ni razpihoval sovraštva. Na vseh teh protestih je bila izrečena samo ena želja. Spoštovati zakon, ki ga slovenska država ima. Ta zakon veleva, da so nezakonite migracije prepovedane. In tega se moramo držati. Jaz mislim, da zakonodajalec ni slučajno sprejel tega zakona. Verjetno ga ni sprejel na pamet. Ampak ga je sprejel zato, ker če hočemo normalno živeti v svoji državi, moramo imeti tokove ljudi, ki prehajajo preko naše države, pod kontrolo. Tudi če hočemo ljudem pomagati, moramo najprej kontrolirati število ljudi, ki pridejo k nam in šele potem jim lahko pomagamo. Kaj se bo zgodilo, če pride izredno veliko število ljudi, če jih ne bomo kontrolirali, bodi si v Slovenijo, bodi si v Evropo. Dejstvo je, da za te ljudi ne bomo imeli zaposlitve.
Kaj pa se zgodi z ljudmi, ki nimajo zaposlitve? Normalno je, da pridejo v kriminalne vode in potem bomo imeli vsi skupaj težave. Zdaj, kako bi ti rekel recimo v vaši občini, kako velik problem so recimo nezakonite migracije? Je to v tem tvojem tretjem mandatu, si povedal dolgo časa, si že župan, lahko to oceniš, je to zdaj glavna stvar, glavni problem, s katerim se ukvarjaš med svojim županovanjem? No, trenutno je res poglavitni problem. Žal je tako, ker je pač situacija takšna. Raj bi se s čim drugim, ne? No, brez dvoma bi se rajši s čim drugim ukvarjal, ker imamo ogromno drugih težav. Ampak treba je povedati, da te migracije, ki se nam dogajajo, problem nastaja tako v gospodarstvu, kot v kmetijstvu, nastaja pa problem tudi pri ljudeh. Lahko povem primer našega vrtca, ki je v lanskem letu organiziral za svoje varovance, za svoje otroke, taborjenje na Pavlici, to je koča blizu Ilirske Bistrice. Letos tega taborjenja ne bodo organizirali, zaradi tega, ker leži koča približno 3 km stran od meje in približno 2 km stran od migrantske poti. Letos bodo taborili zraven vrtca sredi mesta Ilirska Bistrica. Se pravi, če te prav razumem, se vam na vseh ravneh življenja v bistvu to pozna. Ne, ne moramo reči, da gre samo za to, da pač ljudje nezakonito prehajajo mejo in potem počnejo, kar počnejo, ampak se to na koncu pač pozna navadnim ljudem, občanom tudi Ilirske Bistrice na vseh ravneh življenja. Ne? Brez dvoma se pozna. Zdaj, mogoče bo nekdo rekel, kaj pa je to, če se morate zaklepati. Ja, ampak do zdaj se nismo. Kaj pa je to, če otroci ne morejo na taborjenje 3 km ven iz Ilirske Bistrice? To je občutek nelagodja, ki ga ljudje imajo in ni potrebno, da imajo ta občutek nelagodja. Če mi govorimo, da smo varna država, potem moramo biti varna država tudi v obmejnem pasu. Ne samo okrog Ljubljana ali pa mogoče 50 km notranjosti države. Tudi mi si to zaslužimo in to hočemo imeti. Lucija, mi, ki smo iz bolj urbanih okolij, ne, včasih tako z levo roko zamahnemo pred problemi teh ljudi, ne, pa medvedi pa tako naprej, ampak verjetno zdaj ni ta pravi trenutek, da bi zamahnili z levo roko, ker kot vidimo, ne, Emil je trezen človek, ne pretirava in očitno so to problemi, ki ne bojo kar sami od sebe izginili. Poglej, mi imamo ustavo Republike Slovenije, ki v 5. členu zagotavlja, da je država dolžna poskrbeti za državljane, da torej na ozemlju Slovenije in varovati njihove pravice. Pravica do prostega gibanja, to je ena temeljnih človekovih pravic in ljudje, ki živijo v obmejnih občinah, te pravice enostavno več nimajo. Ne morejo po noči, meni ljudje razlagajo, Belokranjci, predvsem po noči ne upajo več ven, ne upajo v gozdove in podobno. Potem imamo zakon o obrambi, kjer v, mislim, da 37a člen, to je tist famozni člen, za katerega se je tako borilo, da vojska skupaj s policijo kontrolira in nadzoruje meje, vendar se to ne izvaja. Mislim, da poslati na mejo 12 vojakov je v posmeh resnično vsemu. Imam polno strank, ki so v slovenski vojaki, vem, da tistih 700-800 evrov plače, ki jih dobivajo, ne more biti motivacija za to, da bi oni varovali državo, ampak bi jo vse eno, ker se to svoje domovine ne veruješ za 1000 evrov ali pa za 1200 evrov, a ne? Ampak dejstvo je, da nimajo opreme. Oni sploh niso opremljeni tako, kot bi morali biti in to, da pri pregledu migrantov naletijo na torej žogice prebodene z iglami in se lahko okužijo, migranti prihajajo, zdaj smo slišali iz Bosne, 90% ali kuk je rekla, jih je okuženih, ali je to HIV, ali je to hepatitis, ali je to karkoli od tega, mislim, in te vojaki nimajo rokavic, da bi jih varovali pred temi bodicami. Skratka, niti tak težava v tem, da jih država itak podplačuje, torej sramotno nizko, ampak da jih niti ne opremi pri tem, ko izpostavljajo svoje zdravje in potem posledično tudi zdravje svojih otrok. Torej, vojska bi absolutno morala varovati meje skupaj s policijo, predvsem dobro opremljena vojska in ko ti imaš vojsko boso in golo, a ne, in še slabo plačano, potem je, kar je in ljudje so enostavno ogroženi. Naša stranka je pozvala, da se javljajo, da bi šli z
tako imenovano vzorč skupinsko tožbo proti državi, ker jim je na osnovi osebnih okoliščin, to je prebivališča, a ne, je njihovo življenje bistveno slabše, manj kvalitetno od življenja ljudi znotraj države. Kličejo, pokličejo tudi v pisarno in povedo, da se bojijo dati ime in priimek zaradi nevladnih organizacij, ker se bojijo, da bojo dobili migranti njihove podatke in da bodo potem še toliko bolj napadeni. Torej, kako se državljani v tej državi počutijo, vemo mi, ki se z njimi srečujemo, nedvomno župan Ilirske Bistrice toliko bolj, jaz preko telefona, v Prekmurju sem, bila, sem se pogovarjala, skratka, gre boš, za... Boš povedala, Lucija, po oglasih, ja, kaj si tako. Se pogovarjala v Prekmurju. Si bomo vzeli zdaj krajši premor, ampak ne namojiti gledalke, gledalci, se vrnemo po oglasih, ko bosta naša dva gosta nadaljevala s komentiranjem migrantskega vsakdana. Z nami sta še vedno Emil Rojc, župan Ilirske Bistrice in naša stalna komentatorica Lucija Šikovec-Ušaj. Pogovarjamo pa se o tem, kako je dejansko živeti z ilegalnimi migranti iz dneva v dan. Lucija, predno smo šli na oglase, si ravno omenila Prekmurje, pa da zdaj ne užalimo naše številne gledalce na severovzhodu Slovenije. Izvoli, lahko dokončaš misel. Kaj si se pogovarjala o Prekmurju? Ja, pri njih je bilo nehuž, takrat ob tistem največ prvem valu, migrantov, tako, in oni so v bistvu zelo zadovoljni s tem, kar je naredila Mačarska, tako da niso več tako zelo pod udarom teh migrantov, ker seveda od njih pravzaprav nimajo več kam iti. Tako da, da so zelo zadovoljni z ograjami in z varovanjem s strani Mačarske in je to žalosten, da naša država ni za njih poskrbela. Emil, kako zdaj izgleda to vaše sodelovanje? Vi verjetno sodelujete kot občina, ne, in s policijo in z vojsko. Nam lahko kaj več poveš o tem? Kakšna je recimo vloga vojske in kakšna je potem vloga policije? No, moram reči, da s policijo zelo dobro sodelujemo, tudi fante, ki opravljajo to delo, zelo cenim. Imajo pa en problem, to je to, da jih je premalo. Zdaj, po mojih neuradnih podatkih, jih mejo, ki je dolga 55 km, varuje približno 10 na smeno. Zdaj, policija sicer govori, oziroma vodstvo policije, da so poslali okrepitve, da je prišla vojska, da je meja drugače zaščitena, ampak v praksi se te stvari malo drugače odvijajo. Vemo recimo, da je prišla konjeniška enota iz Maribora. Dve uri rabi do Ilirske Bistrice, oziroma tri, približno 2 do 3 ure je bila pri nas in približno 3 ure rabi zopet za nazaj. Če je vmes dež, močno dvomim, da konje spravijo ven. Ampak recimo, da jih. Se pravi, da morajo imeti ilegalni migranti res srečo v narekovaju, da naletijo na te konjenike policijske, ne? Lih takrat na tistem odseku meje. Skoraj bi rekel, da ja, ker če tukaj upoštevamo, da je približno 10 policistov in da sta v patrulji po 2, potem to pomeni, da ne uspejo pokriti niti vseh cest, ki vodijo čez državno mejo. To smo lepo videli pri tej ugrabitvi. Zdaj, tukaj so mnenja različna, ali je bila, ali ni bila, ampak jaz lahko govorim tisto, kar vem iz medijev. In tam je bilo rečeno, da so ti ugrabitelji 2-krat prečkali državno mejo in 1-krat naj bi jo prečkali tudi v občini Ilirska Bistrica. Potem so pa še uspešno ušli v Italijo. Ok. Ampak jaz si ne predstavljam, kako je mogoče v prtljažniku prepeljati starejšega človeka z vezega. Dvakrat čez šengensko mejo. Dvakrat čez šengensko mejo. Ja, to je tehno vprašanje, ne, Lucija? Ja, gotov, ker tudi verjetno že po barvi so lahko presodili, da ne gre za Slovence. Tudi, če je bila registracija slovenska, predpostavljam, da so bili vsi mečkan temnejši. Torej, ali so vozili izven mejnih prehodov, kar je najbolj verjetno, to se in kar kaže na to, da dejansko se meja ne varuje in da gre za prosto zeleno prehode. Tako da je to sramota za nekega ministra, ki se mu to zgodi. Če upoštevamo to, da odmislimo to, kaj se dogaja prebivalcem. Ne? Ja. Ampak da minister ne opazi, da mu ljudje prehajajo, mejo kar tako je pa... Pride, kdaj je minister poklukar vam, Emil, v Ilirsko Bistrico? No, do zdaj je bil že 2-krat. Ker
precej številčno delegacijo. Bilo jih je celo več. Zdaj še rekel, da je teh več, kot tistih ja, na meji. Po moji oceni jih je bilo več pri meni v pisarni, kot na meji. Tako da to je en tak dokaz. Se pravi, vsaj minister je dobro zaščiten, če te prav razumem. Ja, to pride v Ilirsko Bistrico. Drugač ne vemo, ampak ko pride v Ilirsko Bistrico je zaščiten. Sej minister ni ogrožen, tako da njega ni potrebno ščititi. Ne bo pobegnil. Ščititi je potrebno prebivalce, ki živijo v meji. Se opravičujem. Tukaj je potrebno povedati tudi, kar se tiče vloge vojske. Govorimo o tem, da smo v Ilirsko Bistrico dobili 35 vojakov. Ob tem je treba povedati, da ti vojaki nimajo skoraj nobenih pooblastil. Njihova vloga je približno takšna, kot če bi šel jaz na mejo in opazoval, kaj se na meji dogaja. Bom povedal primer na cesti Sušak-Lisac, to je cesta, ki ima sicer samo patruljo policijsko, drugače ni mejnega prehoda. Pojavil se je kombi s hrvaško registracijo, na tej cesti so bili štirje vojaki, policist tisti trenutek je bil odsoten in ta kombi je bilo potrebno ustaviti. Nastala je panika. Vojaki tega ne smejo storiti. So mogli štopati, pol hočeš reči? Ja, tako, skoraj da ja. Na srečo se je pojavil pravočasno policist, ki je ta kombi lahko ustavil. In zdaj se postavi vprašanje, na kak način ti vojaki policistom pomagajo. Če imamo 10 policistov in 30 vojakov, teh 10-30 vojakov enostavno pošilja policiste z enega konca na drugega, kjer migrante vidijo, sami pa ne smejo izpeljati postopka. Dokler bo tako, je ta vojska tam zgolj za umetniški pa še tis. Teh vojakov je v bistvu manj kot en na kilometr, ne? Kar pomeni meje. Ne? Si rekel, 55 kilometrov meje, 35 vojakov, vemo, o čem govorimo. Torej, že večkrat je bilo povedano, da število osebja, ki varuje državno mejo v občini Ilirska Bistrica, je neustrezno. Sicer iz vodstva policije dobimo podatke, da imajo tudi tehnična sredstva, da mejo ustrezno varujejo. Ampak ob tem je treba posebej poudariti. Meja se varuje po sistemu ujemi in izpusti. To pomeni, da organi, če uspejo prijeti migrante, jih zajamejo, izpeljejo postopek, vrnejo na Hrvaško, ta jim izda odločbo, da se morajo v 5 dneh odstraniti iz države. Zdaj, jasno je, da če so ti ljudje iz Pakistana, da ne odkorakajo prostovoljno v Pakistan, če so že prišli do nas, ampak da poskušajo ponovno priti v Slovenijo. Jaz se ti trije, ki so ugrabili tega nesrečnika, so tudi bliži. So bili, no, ampak ti so bili drugič ali tretjič, mi imamo primere, ko pridejo 10-krat. Ste že stari znanci pol v bistvu. Tako, torej, tisti drugi problem, ki je pa zelo pereč, imam podatek, da je v lanskem letu od približno 2500 migrantov, ki jih je policija zajela, da so jih približno 1800 zajeli na osnovi poziva občanov. Kar pomeni, da so ti ljudje prišli v notranjost občine, ko so jih občani opazili in šele potem jih je zajela policija. Torej, oni so naredili 10, 20, tudi 30 kilometrov po občini Ilirska Bistrica brez dokumentov in na svoji poti pogosto tudi storili škodo, ki jo občanom nihče ne povrne. Se zdaj predlagam, Lucija, predno ti dam besedo, da si zdaj pogledamo nekaj v tej škodi. Ne? Namreč, Emil, tu nam boš ti pomagal. To je zdaj en tak fotografija enega takega divjega odlagališča ali pa najdišča, ne? Ki ga tvoji občani najdejo, ko pač hodijo po gozdu ali pa okoli svojih hiš. Ampak vi na občini imate tudi interaktivni zemljevid, ne? Na spletni strani občine, kjer ste v bistvu označili vse kraje z rdečo, mislim, da, kjer so taka divja odlagališča, dajmo reči, in z modro barvo vse kraje, kjer je prišlo do poškodovanja lesnine, ne? Prav govorim. Tukaj te moram malo popraviti, to še zdaleč niso vsi. Aha. Mi smo na občinskem svetu pozvali občane, da z mobilnimi telefoni, ki imajo koordinate fotografije, torej ta odlagališča poslikajo, nam jih dostavijo na občino, kjer jih mi ustavimo v ta zemljevid. Verjetno ste opazili, da so tukaj najbolj gosto posejana odlagališča ob meji, torej tam, kjer je tudi največ prebivalstva. V zgornjem delu, kjer je gozdnato področje, pa teh odlagališče nimamo evidentiranih. Ampak tudi tam jih je veliko po pripovedovanjih. Želeli pa smo s tem zemljevidom pokazati državi, da je problem resen.
Ker vedno, ko smo ministru Poklukarju omenjali, da so divja odlagališča, da je to problem za naravo, da je to problem zdravstvenega vidika, vedno so zamahnili z roko, češ, to so smeti, ki ste jih verjetno vi pustili. Ja. Ampak jaz moram povedati, da občani Ilirske Bistrice smo se zadnjih 500 let preoblačili doma. In ne verjamem, da je zdaj, da se zdaj spremenila navada, pa da zadnje dve leti hodimo v gost. Ja. Ampak, oprosti, Lucija, sem še eno stvar. Ne najdete pa samo stvari, ne? Imamo še eno fotografijo, najdete tudi dokumente osebne in neke papirje. Ne? Tega je veliko. Ta dokument, ki ste ga tukaj pokazali, je azilni dokument, torej lastnik je dobil azil v Republiki Bosni in Hercegovini. Tam se je prosto gibal, potem je prišel k nam, ta azilni dokument raztrgal in verjetno bo iskal nov... Vmes je šel pa še čez Hrvaško, ne? Tako, verjetno bo iskal pri nas ponovno azil in pri teh azilih oziroma zlorabi te azilne politike, tukaj bo morala država nekaj resnega storiti, ker to ne pelje nikamor. Evo, Lucija, zdaj pa končno si dočakala. Le, ne, šengenska meja, ne, šengenska meja, ki jo očitno res varujemo, ne, ne ve človek, kako bi to opisal, ne, pač v skladu z možnostmi, se pravim, ne dvomimo v požrtvovalnost policije in vojske, ne, ampak vidimo, da ni pač v redu varovanje in potem se dogajajo take stvari. Hkrati pa od najvišjih predstavnikov države poslušamo, kako je Slovenija varna država, kako imajo vse pod kontrolo. Jaz se bojim, to se ne more dobro končati. Ne? Poglej, zakon o obrambi daje enaka pooblastila vojakom kot policistom v teh izrednih razmerah. To je na podlagi tega 37a člena je potrebno sprejeti pač odločitev sklepa, ne, in dobi vojska enaka pooblastila kot policija. Če se spomniš, Aljuš, ko smo bili v Jugoslaviji oziroma ko smo odhajali iz Jugoslavije, smo zahtevali, da se vojska umakne iz meje in da dobimo civilni nadzor na meji. Res je, da ni več graničarjev. Tako je, ampak pozabljamo, da smo takrat želeli iti iz države in je vojska varovala. Tu je vojsko smo v bistvu naganjali z meje. Mi smo tu je vojsko naganjali, ki je branila nam odhod iz države. Zdaj pa moramo braniti državo pred prihodom. Torej, gre za povsem drugačno situacijo in dejansko jaz tudi, recimo, sem večkrat v Rogaški, ko kolesarimo v Sotli, vidim dva luštam policaja in vojaka, vojakinjo ali kakorkoli je že to razmerje, hvala Bogu, spolno uravnoteženo, ki pač imata svoje zgodbice in svoje življenje in jih jaz opominjam, da pri meji, pri ograji je na tleh recimo izvijač nastavljen za nekoga, ki bo samo odvil to mejo. Skratka, gre za nevladne organizacije, tukaj si ne smemo prikrivati oči, ki organizirajo te ilegalne prehode meje in ki poskrbijo za te ljudi, jim tudi prinašajo hrano, ki jo potem puščajo po gozdovih. In še nekaj je, ne, bolezni, ki prihajajo v Evropo, so izjemno nevarne. V Nemčiji beležijo tudi gobavost, beležijo, mislim, da o TBC-ju in torej tuberkulozi ne govorimo, da ne govorimo o sifilisu, da ne govorimo o virusu HIV, da ne govorimo o hepatitisu, garje so mali mači kašel, ne, v te zgodbi. Skratka, mi ne dobivamo inženirjev, ne, dobivamo pa vrsto bolezni. Vse usmiljen, vsemu usmiljenju na vkljub. Ne. Lahko si usmiljen, ampak vendarle prvo je tvoj narod, ki ga moraš zaščititi. In tukaj se nam lahko oni še tako smilijo, samo če ne bomo zaščitili sebe, potem se bomo hmal sami sebi smiljali in potem se bomo tudi nehali, ker nas več ne bo. Yeah. Torej, vse kakor vojska bi lahko imela policijska pooblastila, torej to, kar župan govori, da nimajo pooblastil, vojski se dajo pooblastila, pravne podlaga za to obstaja in lahko vojska dela enako kot policija, torej te osebe pridrži in jih po zakonu morajo zaprositi azil takoj. Torej zame nekdo, ki na italijanski meji zaprosi za azil, je že kršil našo zakonodajo, tako je in gre adijo nazaj. Mislim, tukaj tudi ne vem, prositi azil ti moraš dokazati v azil v tem postopku, zakaj ga prosiš. Nekdo te more preganjati, nekje ti more groziti smrtna kazen, nekje te morajo preganjati zaradi tvojega političnega prepričanja, če že vemo, da ni
nekako v bližini neke vojne. Tako da je to, ta azilna zakonodaja naša je enostavno v posmeh neki resni zakonodaji, predvsem pa se vsi nadejajo, da bojo ti med tem časom, ko teče postopek pridobitve azila, pobegnili. Ne? Ja. To je tista tiha, skrita želja naše politike, da se jih odrine naprej, ampak jaz se bojim, da bo Italija, mislim, Cerar je začel varovati italijansko mejo. Ja, mislim, hvala lepa, gospod Cerar. Ne? Ja. Mislim, mogoče bi še začel avstrijsko varovati, tako da bomo ja vse obdržali mi. Tako da tukaj je nekaj skregan z vsako logiko. Mi vsi skupaj bi morali varovati hrvaško mejo oziroma Hrvatom pomagati varovati celo njih mejo, ker to je meja Evropske unije. Yeah. A ne? Če pustimo Schengen v nemar. In tudi, mislim, Bosna ima ogromne probleme in bolezni in oni upozarjajo tudi nas. Ne vem, kako lahko se pretvarjamo in ne slišimo tega, kar ima Bosna zapovedati. Pa so vendarle, recimo, da rečemo, da oni pa ne moramo reči, da so zdaj islamofobi. A ne? Ja, težko verjetno. Ja. Ja, upam, v enem delu države. Ja. Tako, ne, ampak oni upozarjajo tudi Slovenijo, tudi Hrvaško, da od njih bežijo bolni, resnično bolni, nalezljivo bolni ljudje. Kjer je, ti veš, to so države, kjer je sifilis endemična bolezen. Ti se rodiš okužen s sifilisom. Tako da ne vem, kako bojo naše prostovoljke to sprejele. To sem hotel zdaj Emila vprašati, predno gremo še na drug krajši premor. Emil, a tile iz Pica pride kdaj do vas? Se pozanimajo pri vas, kakšno je dejansko stanje? Kako se vi soočate s temi težavami? Ali ne? Ne, s temi gospemi in gospodi nismo imeli še stika. Ampak ob vsem tej debati, ki jo imamo, mislim, da bi bilo potrebno povedati, da ta debata ne more biti strankarske narave, ne more biti niti leva, niti desna in ne moremo živeti z dejstvom, da kdor opozori na problematiko nezakonite migracije, da je označen za rasista in fašista. Mi se moramo o teh stvareh odkrito pogovarjati in ne morem sprejeti teze našega premijeja, ki je rekel, levi bi popolnoma odprli mejo, desni bi jo popolnoma zaprli, potrebna je neka srednja pot. Ni mogoče imeti srednje poti, ker prav naslednji dan je skozi našo občino oziroma so v vasi Mala Bukovica policisti prijeli več kot 50 nezakonitih migrantov, ta vas ima približno 150 prebivalcev in od teh 50, ki so jih prijeli po pripovedovanju domačinov, jih je vsaj še toliko ušlo naprej. Torej, srednje poti tukaj ni. Potrebno je spoštovati zakon, ki ga je sprejel državni zbor in zakon, ki ga imamo, ne moremo razlagati, saj malo ga pa lahko kršimo. Ne moremo ga kršiti. Se strinjam. V redu, si bomo vzeli še en krajši premor, po katerem se naša dva komentatorja vrneta z zaključnimi komentarji. Pozdravljeni še zadnjič nocoj. Emil, avstrijski novinar ti je pa postavil eno nepričakovano vprašanje, ne, ki ti ga naši novinari ne zastavljajo. No, res je. Bil sem, moram priznati, malo presenečen. Prvo vprašanje je bilo, na kakšen način oziroma kako vplivajo nezakonite migracije na vaše gospodarstvo. In dejstvo je, da vplivajo tako na turizem, kot na kmetijstvo. In tukaj so posledice, ki so dolgoročne. Da ne govorimo o tem, da so izredno veliki vplivi na okolje. Sicer zdaj smo dobili neke obljube, da bo država financirala odstranjevanje teh divjih odlagališč, ampak bi rekli naši sosedi, dok lova ne legne, ne verjamem nič. Od obljub se ne da živeti. Ja, tako. Tukaj treba posebej poudariti, da lastniki nepremičnin ob državni meji, ki jim je bilo večkrat udrto v njihove objekte, preprosto teh objektov ne morejo več uporabljati. In postavi se tudi vprašanje, kakšno vrednost bodo imeli te nepremičnine ob državni meji. Če bo nekdo vedel, da je to na migrantski poti in da je bilo že večkrat, trikrat, štirikrat, tudi petkrat je bilo že vlomljeno v te objekte, kdo bo ta objekt sploh kupil? Se pravi, da lastnik, ki je za njega dal mogoče prej 100 000 evrov,
kot so bile vikendice na Svinščakih, za koliko bo ta človek lahko svojo lastnino prodal. Dolgoročna škoda. No, ampak Lucija, zdaj namen zaključnega komentarja, da ne jo rekli, da govoriš na pamet, ker so pač volitve, tep so tudi ulomili v vrstno hišo v Ljubljani, ne, in temnopolti moški se je na rolki odpeljal. Tako je, in od 20 hiš je slučajno preletel točno v mojo. Tako da jaz tudi več ne verjamem v slučaje, zato verjamem tem ljudem, da ne upajo terjati odškodnine. Kljub temu, da so upravičeni, država bi jim morala zagotoviti varnost in jim ne, in zato bi morala država plačati. Zdaj seveda smo to spet vsi mi davkoplačevalci, ampak dokler ljudi ne zaboli in zaboli jih pri denarju, tog časa jih briga, ali je zdaj Ilirska Bistrica ogrožena ali ne. Peljejo se čez, da grejo na morje, na Hrvaško, drugo jih pa ne zanima. Torej, jaz pozivam, da ljudje vzamejo zadeve resno, ogroženo je zdravje, ogroženi so otroci v vrtcih, kamor se upisujejo ti otroci migrantov. To ni nek velik uspeh, kot je rekla Tanja Fajon, namestili smo 18 otrok. Se moram upravičiti, Lucija. Bomo še kdaj povabili vaju v studio, pa bomo nadaljevali to razpravo. Skratka, Emil Rojc, župan Ilirske Bistrice, Lucija Šikovec Ušaj, najlepša hvala za vajne današnje komentarje. Gledalke, gledalci, to je bil Migrantsko vsakdanje 293. faktor na TV3. Spremljate nas tudi jutri, ko bo vrhovni in bivši ustavni sodnik Jan Zobec komentira ustavno sodišče, politiko in financiranje zasebnih šol. Predvsem pa ne pozabite, ni vseeno, kdo kaj reče.